Ukrajinski predsednik Volodomir Zelenski je ta teden opozoril, da Rusija vzdolž fronte znova krepi svoje napade. Ker je zima tik pred vrati, zahodne zaveznice zato poziva naj povečajo dobavo vojaške pomoči Ukrajini. Če pogledamo, kaj se dogaja na naši lokaciji, je situacija sicer nasprotna. Rusi sem pošiljajo nekoliko manj sovražnih enot. Mislim, da kopičijo sile in da nas bodo na to množično napadli. Ukrajinske oblasti skrbi predvsem verjetnost, da bodo ruske sile v najhladnejših mesecih znova napadle kritično infrastrukturo. Predsednik Zelenski je ob tem izpostavil nedavni napad na Herson, kjer so umrle tri osebe, med ranjenimi pa je bil tudi novorojenček. O spopadih pa medtem poročajo tudi o okolici mest Donetsk, Kupjansk in Avdijuka. Ker bi se napetosti lahko še stopnjevale, ukrajinske sile opozarjajo na potrebo po učinkoviti zračni obrambi. Glavno je, da dron zaznamo in da ga slišimo. Z lučjo moramo ugotoviti, v katero smer leti. Na to vse skupaj postane precej bolj enostavno. Potrebuješ označevalno strelivo. Orožje s takšnim strelivom ti omogoča, da prilagodiš smer streljanja. Kijev svari, da je Rusija povečala število vojakov, ki so trenutno nameščeni v Ukrajini in da država potrebuje nadaljno podporo mednarodne skupnosti. Ukrajinskim silam bi pri obrambi mest in koridorjev za izvoz žita med drugim pomagale rakete za zračno obrambo. Vsako orožje ima svoje pluse in minuse. Njihov domet je morda enak, toda razlikujejo se v natančnosti in hitrosti streljanja. Dobro je, če imaš več možnosti. Takrat lažje sodeluješ. Enako veljako gre za drone. Če imaš le en protiletalski mitraljez, ta ne bo zelo učinkovit. Če jih imaš 3, 4 ali 5, pa gre za nekaj učinkovitega. Kljub temu, da nobena stran v preteklih nekaj mesecih ni dosegla večjega napredka, tako Ukrajina kot Rusija zanikata trditve, da se je konflikt znašel na mrtvi točki. V preteklih tednih se je pojavilo več poročil, da so ukrajinske sile uspešno pristale na bregu reke Dnepr, ki je pod nadzorom ruske vojske, ukrajinski vojaki pa naj bi utrdili tudi svoje položaje okoli 35 km višje od Hersona.